Živa, v resnici v moji prezentaciji ni nobene glasbe. To je zato tam, da malo zbudimo vašo domišljijo. A si predstavljate? Ja. Moje ime je Ursula, sem vodja projekta Kobi. Mi ustvarjamo učni pripomoček, ki pomaga otrokom pri učenju in treningu branja. In preden se lotam poučevanja branja in zakaj je to lahko tako velik izziv, bi vas vprašala, če mogoče prepoznate tale komad. Aga. No, to je, ampak tudi ni Whitney Houston. Komad The Greatest Love je napisal George Benson kot naslovno melodijo v filmu ene take velike ameriške ikone Black Movementa. Kot nasloven komad filma The Greatest. V njemu je Mohamed Ali igral samega sebe. Njegova zgodba je res neverjetna. On je dosegel postaje svetovni prvak v težki kategoriji in potem so mu zato, ker ni hotel iti v Vietnam, oduzeli naslov in ga poslali v zapor. In po 3 letih se je vrnil nazaj in ponovno osvojil naslov svetovnega prvaka in je še dan danes taka neverjetna blagovna znamka in v bistvu ikona neuklonljivosti in upornosti enega človeka. Zdaj, zakaj vam to govorim? Zato, ker je bil Mohamed Ali dislektik. In vsi ti fantastični ljudje so imeli grozne težave v osnovni šoli. Dan danes pa vemo, ne, da se v disleksiji oziroma v dislektičnem načinu razmišljanja skriva tak zelo velik potencial za inovacijo. In jaz verjamem, da se v disleksiji skriva tudi potencial za v bistvu inovacijo, kako se splošna populacija lahko nauči brati. Dobar, preden gremo naprej res zdaj na izobraževanje, bi rada rekla to, ne, vedno na novo se mi zdi, da se moramo spomniti, mi, ki se ukvarjamo toliko veliko s tehnologijo, kako se v resnici mi učimo. Ne. Tako evolucijsko. Učimo se s posnemanjem, s poskušanjem, z napakami, ne, kot je bilo večkrat rečen danes, in učimo se preko zgodb. Se pravi, v nekem izobraževalni sistemu je v resnici eno tako socialni mehanizem, struktura, grupna, skupinska. In kako pa poučujemo, ne, pač zmislili smo si nek sistem, ki lahko predvidljivo otroke peljemo čez neke korake, ne, veliko skupino otrok, predvsem zaradi opismenjevanja smo si ga v resnici zmislili pred pač toliko 100 leti. In ta sistem ima pač neke svoje omejitve. Se pravi, zdaj, če se vprašamo, kako mi lahko digitaliziramo poučevanje oziroma to učno izkušnjo, mislim, da lahko najprej odstranimo, česar sigurno nočemo. Ne. Nočemo, kar se je zgodilo s korono, nočemo nadomestiti učitelja z nekim chatbotom. Kar pa seveda lahko naredimo je, da učitelja podpremo, ne, da mu omogočimo, da lahko izvaja individualizacijo. Tlele mi slike ni prikazal. No, jaz sem imela tle veliko različnih otrok. Mislim, da je taka radikalna inkluzija zdaj že kar masta. Ne. Od sistema pričakujemo, da bo podprl vse otroke od tistega, ki ima take potencijale in take težave do unga popolnoma na drugem spektru. In želimo si seveda, da smo vključeni vsi na tej sliki. Zdaj super, boste mogli uporabiti svojo domišljijo še bolj, ker nisem imela, da prezentacija ni še skozi. Le sem imela enega tatkota, ki je imel takole otroka in je takole kazal. Starši so, so prvi učitelji, ne, oni naučijo otroka govoriti. Govor je pa seveda, če govorimo o pismenjevanju, podlaga, brez fonološkega zavedanja, se pravi, da otrok dobro razume, kako je sestavljen govor, a ne, se vse ustavi. Se pravi, zdaj bom nehala filozofirati in vam bom na hitro pokazala, kaj počnemo glede tega mi. Ampak moram povedati to, ne, da v bistvu učenje branja je za vse otroke tako zelo velik izziv. Ne, prvi velik akademski izziv, ki so stari 6 let. Ne. In nekaterim gre čist lahko, ampak tam kar četrtini je pa to v resnici zelo težko. In kar se zgodi je, da če gledamo podatke Andragoškega inštituta, kar petina odraslih v Sloveniji ima samo najnižje bralne sposobnosti. Se pravi, da mi v bistvu en zelo velik del populacije puščamo v resnici neopismenjen,
in to se zadnje čase v resnici samo še poslabšuje. Ne? Ta bralna pismenost upada. Ok. Zdaj, eno tako neizpodbitno dejstvo je, da za avtomatizacijo branja moramo brati. Mi moramo našim možganom dati čas in možnost in jih pripraviti do tega, da ene stvari veliko ponavljajo, zato da pride do avtomatizacije. Ampak za nekatere otroke je to res izjemno težko. Predstavljajte si, da morate zdaj prebrati tole, ker otroci z disleksijo se počutijo približno tako. Če damo pa možganom dodatno senzorno informacijo na nivoju črke, je pa njim malo lažje. Ne? In to je zdaj samo en primer ene take tehnike, ki jo mi uporabimo v naši aplikaciji, zato da otrokom naredimo eno tako pozitivno bralno izkušnjo, prek katere oni doživijo uspeh in ta uspeh jih motivira pri nadaljnem treningu. Danes je za nas tak en zelo poseben dan. Mi smo z sodelovanjem z Ministrstvom za izobraževanje uspeli prav res danes je šla ven okrožnica, ko bi ponuditi vsem osnovnošolskim učiteljem, zato da ga bojo seveda lahko ponudili svojim učencem. In zdaj v naslednjem delu vam bom predstavila funkcionalnosti, ki so del tega Kobi v šoli, se pravi tega produkta. V bistvu, se sem že omenila, ne, Kobi nagrajuje, spodbuja, ustvarja neko prijetno bralno izkušnjo, ampak z veliko pozornostjo na fokus, ne, brez tega, da je overwhelming, se pravi, da bi izval tak kognitivni overload. Glede tega smo na preoblikovanju uporabniške izkušnje bili zelo pozorni. Seveda dela individualizacijo do zelo globoko do nivoja črke in vseh drugih nastavitev. Ima neko lastno knjižnico, ampak smo omogočali učiteljem, da lahko uvozijo vsa tudi svoja gradiva, ker vemo, ne, da je pač realno življenje raznoliko, spravo smo ga želeli zelo odpreti. In še posebno pozornost smo namenili temu, da je enostavno za uporabo, se pravi, da smo integrirali neko obstoječo šolsko infrastrukturo, za otroke pa pač res preko QR kode v nekaj sekundah so na svojem bralnem profilu. Zelo veliko razmišljamo o tem, kako učitelj v kontekstu enega običajnega šolskega dne lahko tehnologijo sploh uporaba, ne, take vrste tehnologijo, ki je pač na nekem zaslonu. In seveda prilagodljivost. Ne? To, da lahko en učitelj se odloči, jaz pa ne želim uporabljati zaslonov ali pa danes ne želim uporabljati zaslonov, pa lahko te stvari natisne, glitko individualizirano za vsakega učenca, tako kot njemu streza. Se mogoče je 80% učencev ok, že tako kot je, a ne? Ampak za tistih nekaj procentov pa lahko pač tak učni pripomoček uporab. Jaz mislim, da je pomembno se zavedati, ne, da kljub temu, da mi 20% populacije puščamo funkcionalno nepismene, je dejstvo, da se 98% ljudi lahko nauči dobro brati. Ne. Se pravi, to ni fail nekega neurodiverzitete, to je fail v bistvu izobraževalnega sistema. Kar je tudi zelo pomembno je, da pač s Kobijem, s takim pripomočkom kontinuirano merimo napredek. Ne? Učitelj ima možnost tako čez pavc zmeriti, kakšna je tekočnost branja. Tekočnost branja je, koliko besed prebereš v minuti. In jasno je znano, koliko besed bi mogel prebrati po koncu prvega razreda, po koncu drugega, po koncu tretjega. Vse z namenom, da mi takoj čim prej identificiramo že tiste otroke, ki kratke besede enozložne prepočas berejo, ker tisti bojo rabili več podpore, več vaje, vključevanje vseh, zato da ne zaostanejo. Ker če zaostanejo takrat, potem, ko pride v četrti, peti razred, je zelo pozno. In v resnici sam še gasimo požare, pa pomagamo delati domače naloge v okviru teh dodatne pomoči. Torej, cilj je, ne, da se otrok do konca tretjega razreda ustvari ortografski leksikon, to pomeni, da ko besedo vidi, takoj ve, kaj je njen pomen, ne? Skozi to bo prišel čez neko vajo, v šoli in doma. In v resnici, ne, mi v tem, kakšen bo ta svet jutar, tako zelo veliko, ko se pogovarjam z ljudmi, nobeden čisto točno ne ve, kaj bo. Jaz mislim, da zelo težko ocenimo, kaj je pa tista najbolj pomembna kompetenca, ki želimo otrokom dati za naprej.
branje, jaz mislim, da je, jaz mislim, da kot družba si želimo pismenost ohraniti na visokem nivoju, ampak ne pozabimo, da smo lahko skupaj z otroci radovedni, pozitivno gledamo prihodnost in nekako se veselimo, kaj nam bo prineslo življenje, ki pa vedno s tehnologijo in preko nje gre samo naprej. Lepa misel za zaključek. Hvala lepa, Ursula Laurenčič.